način, kako pa v tem trenutku. Za nas bo bistveno, da bodo projekti, ki jih bomo sofinancirali, izvedljivi, se pravi, da ne bomo uvrščali v operativne programe nekih projektov samo zato, da bojo. Primer se daje recimo drugi tir, ki dejansko v tem programskem obdobju ni bil izvedljiv, pa je bil v operativnem programu, pa imamo zato danes težave, ker moramo ta sredstva prerazporejati drugam. In pa v bistvu je tudi, da bodo vsi ti projekti ustvarjali nova delovna mesta, ker to tudi v prvi vrsti v Sloveniji potrebujemo. Da bi pa vse zadeve poenostavili, pa smo na ministrstvu že pričeli z uvedbo projekta e-razpisov. Se pravi, želimo si, da bi bili vsi ti obrazci, ki povzročajo nemalo administrativnih bremen, prijaviteljem čim bolj poenoten, da bi obstajale neke enotne vstopne točke, in pa da bi tudi mi na ministrstvu bolj delovali kot neki svetovalci prijaviteljem projektov, ne pa samo tisti, ki jih nadziramo in pa potem škodujemo včasih tudi projektom. Tako da toliko na kratko, mogoče še z moje strani. Hvala državni sekretarki magister Moniki Kirbiš-Roj za njene poudarke. Zdaj pa vabim poudarkom še državnega sekretarja magistra Uroša Rožiča. Ja, lepo zdrav tudi z moje strani. V bistvu smo minister že zelo izčrpno predstavil poročilo in plane za naprej, pa mogoče zgolj, če se osredotočim na enega strateških dokumentov, torej na slovensko industrijsko politiko, ki je trenutno v finalni fazi sprejemanja. Kot veste, je celotna evropska družba se nekako v tej postmoderni eri usmerjala na storitve, vendarle tudi komisija oziroma Unija in pa države članice ugotavljamo, da je treba dati ponovni podarek in zagon seveda industriji sami. Industrijo nekako prepoznavamo kot generator inovacij, rasti in pa seveda zaposlovanja. Vemo, da na vsakih 100 delovnih mest v industriji odpade še od 80 do 200 delovnih mest v storitvenem sektorju, ki je povezan z industrijo, in da je 80% vseh zasebnih vlaganj v raziskave in razvoj seveda se realizira znotraj industrijskega sektorja. Na podlagi tega je seveda nekako bilo potrebno nagasiti 4 skupine ukrepov ali pa nabora ukrepov, tako za povečanje konkurenčnosti poslovnega okolja, ker seveda mislimo v prvi vrsti na delovanje pravne države, na dober davčni sistem in tako naprej. Glavni cilj industrijske politike, ki tukaj obstaja, je pa seveda dvig dodane vrednosti za zaposlene, kaj je 60-80%. To je zelo smel cilj. Na podlagi tega smo definirali prednostno področja, tehnološko področja, ki jih nekako v Sloveniji vidimo, da bi lahko razvijali. Gre za okoljske tehnologije, gre za tehnologije za trajnostno mobilnost, torej v tem segmentu v Sloveniji najlažje razumemo seveda avtomobilsko industrijo. Gre za biotehnologije, nanotehnologije, napredne materiale, mikro in nanoelektriko, napredne proizvodne in procesne tehnologije, seveda kot te seveda potem na to povezane ključne industrijske sektorje. Ta dokument je nekako sestavni del strategije razvoja Slovenije, ki se pripravlja. Kot glavni viri financiranja industrijske politike so definirani program za konkurenčnost podjetij in malih, torej SMP, to je imenovani program COSME, okvirni program za raziskave, razvoj in inovacije, torej obzorje 2020 in pa seveda kohezijska politika. Nekako je v načrtu, da bi vsaj polovica evropskih sredstev v naslednjem programskem obdobju odpadla na gospodarstvo. Toliko nakratko o tem strateškem dokumentu. Pomembne so aktivnosti, ki bodo sledile zdaj od januarja naprej v okviru slovenske industrijske politike. Kot veste, je treba industrijsko politiko tudi spraviti v življenje, kar bomo seveda storili s pomočjo posebnih akcijskih načrtov. Dva akcijska načrta v tej smeri obstajata. To sta akcijski načrt seveda za les in lesno predelovalno industrijo, in pa seveda deloma tudi strategija razvoja turizma za naslednje programsko obdobje. Tisto, kar smo se tudi v tem tednu dogovorili, pa je, da bomo že v januarju imeli pripravljena izhodišča in pa glavne elemente
za trajnostno mobilnost, torej za avtomobilsko industrijo in pa seveda za trajnostno gradbeništvo. Predvsem v tej smeri tudi tako imenovana pametna omrežja, pametne skupnosti oziroma pametne hiše in pa seveda po drugi strani, kar se tiče avtomobilske industrije, torej ta trajnostna mobilnost. Čeprav vemo, da bodo seveda motorje na notranje izgorevanje vse v naslednjih 20 letih še igrali ključno vlogo, je vendarle treba tudi v okviru akcijskega načrta CARS 2020 Evropske komisije odpreti ta sektor tudi vsem drugim idejam in pa seveda drugim tehnološkim rešitvam na tem področju. Tukaj ne govorimo samo o električnih avtomobilih, ampak seveda o vsaki možni rešitvi. Tisto, kar je pomembno, akcijski načrtov ne bo pripravljalo ministrstvo samo. Akcijski načrte bo pripravila industrija. Uskladili bomo z strateškim dokumentom industrijska politika in seveda tudi na nje potem vezalo vse ukrepe države in pa seveda industrije same. To je izrednega pomena, da ne bo ta dokument še eden od papirjev strateških dokumentov, ki je pripravljen in pospravljen v predal. To ni namen tega dokumenta, pa je namen dejansko dati industriji možnost, da pove, kako se bo razvijala in seveda tudi ta razvoj potem ustrezno z ukrepi in pa financami podpreti. To na kratko. Mogoče bi še jaz, ker zdaj, še dve, tri zadeve, ki se mi zdi ta pomembne. Prvič, referendum, ki je seveda legitimen in je treba spoštovati. Zdaj lahko ga označimo tako ali drugače, govorimo o referendumu na proračun. Moramo se pa zavedati, ne, kakšne posledice takšna poteza ima. In koliko do njega pride, ne, jaz upam, da ne, ampak koliko do njega pride, lahko v tem trenutku zelo jasno povemo, da Slovenija ne bo počrpala vseh sredstev, ki ima na voljo. To je jasno kot bel dan in to treba zelo jasno povedati že vnaprej. Že vnaprej. Mi si ne smemo dovoliti praktično več niti enega dneva, kjer ne bi črpali. Zato je poteza, zahteva za referendum, ki ima za posledico dvanajstinsko, kako bi rekel, financiranje proračuna oziroma financiranje iz proračuna, seveda posledično tudi vezano na črpanje, pomeni, da ne moremo črpati toliko, kot bi morali, da v naslednjem letu počrpamo 1,1 milijarde. Lahko črpamo toliko, kot smo črpali v tem letu, torej na nivoju 500-600 milijonov. Torej bistveno premalo. To je resna grožnja. Drugo, kar bi povedal, mogoče sem premalo izpostavil, to je neposredne investicije. Potrebno je reči, da poleg investicij, ki so bile sofinancirane preko razpisa, je v tem trenutku v hiši teče postopki v skladu z zakonom o tujih neposrednih investicijah, tako imenovanem posebnem postopku, še štiri večje, torej postopki za štiri večje investicije. Verjamem, da bodo ti postopki na ministrstvu relativno hitro končani. Lahko pa rečem, da je interesa še za nekaj novih večjih investicij. To so investicije, bom rekel, ranga velikosti 50 in več milijonov evrov. Posledično to bi seveda bistveno več zaposlenih. Tako da to me je tudi ena od točk, ki me navdaja z optimizmom. In interes še vedno je. Zdaj seveda vse to, kar se v Sloveniji dogaja, pa ni neka pozitivna okoliščina za to, da bi tega bilo več. In še ena točka. Kot veste, sem sam začel z, bom rekel, nekim načinom privabljanja tujih neposrednih investicij in tudi odpiranja vrat slovenskim podjetjem z obiski konkretno pri nekaterih velikih svetovnih korporacijah.
Na osnovi teh obiskov zaključujem, da je to pozitivno in da bom to počel tudi v prihodnje. In na osnovi tega, kar sem slišal na teh obiskih, obžalujem, da tega nismo počeli tudi prej. In da je v tej točki Slovenija morda tudi marsikaj zamudila. V tem trenutku sem opravil 3 takšne obiske, vezane predvsem na avtomobilsko industrijo. Načrtujem pa tudi obisk kakšne druge branže, ne samo avtomobilske. Pravim, ciljno usmerjeno z konkretnimi predlogi za tuje neposredne investicije. Zdaj v tej avtomobilski branži je bil predlog lokacija Maribor, lokacija bivšega Tama, za seveda morebitno investicijo posamezne firme na tej lokaciji. V primeru BMW-ja, to ste že slišali, zadeva ni bila čisto zavrnjena, seveda bo pa kandidiralo za to investicijo veliko držav in bo potrebno se tu seveda ustrezno pripraviti predlog, ponudbo, kot se temu reče. Vse države nudijo marsikaj tujim neposrednim investitorjem in tudi Slovenija se bo morala temu prilagoditi. Jaz sem pa dejal, da se bom za to maksimalno potrudil in boril in verjamem, da bo vlada takšne aktivnosti podprla. No, kot sem rekel, za temi aktivnostmi bom nadaljeval, ker se mi zdi pomembno. Podprli smo tudi marsikatera vrata. V mesecu, mislim, da konec januarja, bo sejem slovenskih podjetij, ki pač delujejo na avtomobilskem področju v razvojnem centru v BMW-ju, kjer se bodo predstavili BMW-jevi interni javnosti z svojimi izdelki, z svojim znanjem, z svojo inovativnostjo. In skoraj pripričan sem, da na osnovi takšnih aktivnosti seveda lahko prideš do kakšnega poslovnega stika ali skratka do nekega posla. Načrtujem v prihodnje tudi kakšno drugo branžo. Ocenjujem, da je potrebno nekaj storiti na področju lesarstva. Vsem tem, kar je bilo rečeno, kar se sistematično pelje skozi akcijski načrt, ampak vendar le na tem področju potrebujemo tudi svež kapital. Brez kapitala pač resnega priboja na področju lesarstva ne bo. In tudi morda katere druge branže. Morda moja kemija ali tudi kaj drugega. Kot pravim, moja ocena je, da bo to prihodnje potrebno še intenzivirati, ker tu so velike možnosti. Toliko, zdaj pa... Je čas